A jaz to da slišam, kako bom pa zdaj požigu? Je pa bomo pa poznej. Lep pozdrav vsem skupaj, moje ime je Nik Vuga, dobrodošli nov video Teardown, igrca, kjer delaš... Kaj to delaš? Igrca, kjer delaš grafite, ki nimajo pojma, naprimer. Ali pa lahko zažge svojo poslo, ker ni Dormeo, ker ni Aloe Vera. To je moj dom. Ne, dejmo pogasat, dejmo pogasat. A je! Ne diha več, cool. Služba kliče, moramo nove stvari kradat, uničvat, bomo videli kaj. Hvala lepo za vso podporo na tej seriji. Če vam je ta igrica še kar všeč, kakor meni, pritisnite like, naročite se, hvala lepo za vso podporo, res ste super. Gremo kradat. Lawrence Lee Jr., mlajši, v redu. Ne glih uničevalno, ampak... A ja, temu smo zadnjič avto ukradali, zdaj bomo pa misijo, zdaj bomo pa za njega delati, da bomo ungata druzga. Dobar, klin se s klinom zbija. Misija, avtopravnica. Na vilo gremo, ja, kva bomo delali? Saj tri avte od Gordona, ki so drage, moramo v voda spraviti. Kaj pa, če jih jaz raj odpeljam, jaz nočem uničvat avto. Jaz bi ga sam domov pelil. Jaz ram dnar. Ne pa, da bom avte v vodo dajil, halo? Okej, tri avte. Izmed šestih, ki jih imamo na voljo, ne vem. Gremo malo raziskvat najprej njegovo hit. Dan, imate klek, ali kaj dela? Greb, kva? Dnar sem, a ja, denarenco sem ukradil. Juj, da bejš pol hiter stran. Nič jest. A je to že en avto, je to že klasičen avto, to ne zgleda kakor klasičen. Ok, prva stvar, jaz čem hotel avte kradat, moram si plec nares, ne, da jih lahko ven odpeljam. Tako da najprej lukno. Kar lukno moram k naredimo. Tako. A ja, a ta vrata dejansko delajo. Ja, to pa nisem vedel. Samo, plec rabim. A kle so bombe not. Čak, gdje da je eno... Vrata! Vrata ima ignorirajo. Okej. Oho, bombe. Daj mi eno sam. Kabum! Wow, teli zaboji pa kar orang držijo. Te bombe pa tudi nač ne počejo. Ha! A to lahko tako poče? Ha! Ha! A je bilo preveč kabum? Okej, ubol sem se. No, za drugič tega ne smem delat. Ne, zdaj pa zares. Daj me iz vrata. Not bi šel. Mater, kar trdna vrata, je samo. Evo, lahko vstopam. Mater, kar glasna igrca. Kje avto? Tale, a je kakaj pametnih, dragih stvari za ukradat. Kaj lahko je kradem? Kaj je to, začimbe? Drago? Steklenica, ruma. A tako? Wow! Opala, vse to zavarovalanca plača, neč ne skrb. Sem kaj dober zbija čipo, oni. Se pravi, ta avto moramo odpelat. A se ga da kaj odklopat? Kaj to naredi? Ne bom raj s hrano? Zdaj pa da vidimo, če jaz? A ja, to alarm sproš. Samo malo. Okej, kaj pa če? Sam ta zgoran del uničem. Ne, to mi tudi ni rata lopa. Drug avto, še en klasičen avto. Kaj je bil to zvok? Kaj? A ja, vrata se odpirajo, ojoj. Malo so me presenetili. Wow, vrtnarijo, lej. Klej pa kaj gršprlin, mater. Damo roz, nimamo več roz. Dej grem jaz raj vam, prijam bom vse skaj poničil. Jaz ne vem, če bi kdaj rad toh spet bogat, kaj kaj če so vsemi temi stvarmi? Klej so zdik duhovi, ali pa kaj. Kaj mu še enkrat toliko veliko stvar, si pa res ko sam. Dan, vrata, klej not bi šel, ja. Prosim, če lahko. Dobar dan, sam po en avto sem pršel pa nekaj ukradat, lej. Ja, vredne stvari sem malo ukradil, ja tako. A kaj v frižiderju, nač. Koliko vrednih stvari, kle, stari, sam krademo. Še kdaj bogat mu pršu, ej. Kle, gor imaš neki. Aha, sem rekel. Škatla z nakitom, o boh. Legano, pa to ti Lamborghini. A to tudi lahko vozim. Lekvaj mičken. Lekvaj mičken avto, to je ka smart. Uiii. Jajcu da avto, lej, to že zaštopan. Imam še malo več naredil, še enih par ekstra avto sem z nebo, tako le, ja. To je bonus avto. Ko, dvigal? Ko pa to... Ne, jaz dol, ne... dej ne zvoni mi, sam malo. Ajga, klej, lepa kar tehno šel v temle dvigal noter. Gremo gor. Gor sem. Kaj je to svetlo, bo? Ni ful čudne. Kokice, klej, nekaj drazga not.
Evo, avto je pripravljen, da bomo bili malo hitrejši. Zanimiva vrata, prej so bila pa zaprta, zdaj pa odprta. Kako? Ha, čudna vrata. Ok, ja nič ne, gremo kar kradat. Sej, v te tri avte bom z šalo malo ukradil, a ne. Kjer ga te prv, bo ta počasen, pa pa ta hiter, pa pa šuntan zran. Imamo tri avte in misija končana, delovec rečan, jaz tudi. Ej, tam še en avto not, lahko bi še ungel. Ne, ne bom, no. Gas, kradimo! 60 sekund, čist dal časa, ojoj, naravno svoz. Jajce in od avta offroader, ta star. Wow, next. Mamo enega, kanač. Roper leta. Tamav. Kako dobro igra se. Wow, to pa je hiter avto, to je pa prehiter avto. Ne, ne, samo, ojoj, naravnost. Ta avto ne gre naravnost. Pej čez. 20 sekund imam, dost imam časa, vse je v redu. O, jaz moram še na izhod pridat, kje imam pa avto? Kje pa izhod? Čist na drugi strani, ne! Ne, to pa ni bilo dobro splaniran. Ne, ten del od strani je avto. In ura odšteva. Ej, pa je helikopter tukaj med dubu, jebem, tež gremo, ker sam še pobegant mi ni rad, ali što sem pozabil splanirati, joj no. Ah, se zgodi, tudi najboljši ropar jih daj zamočijo. Dobar, daj vedno poizkuš številka dve. Zdaj hitrej, zdaj malo manj panike. Ti, ja, lahko jaz tist... Kaj bi jaz to tako cele vse te noge odrezal, pa da bi vse skrep to sam tako dol padal? To bi se dal, to bi tako fuller. Tele avto je treba kar lepo počas voziti. Ne smemo jih uničati. Vrata, daj odprite se, prosim. Vrata. Hvala, dobra vrata. Čak, kje zdaj moj kombi? Ja, klela je kombi, ok, ni tok delat za pobegnat, ok, cool. Sam čekiram, kakšen je plan, a ne? Ja. Teren moram pogledat, če je v redu prst. Ker obrn avto, da odprec pripravljen. Sam na gasa. Ok, še shranam za vsak slučaj, da mi nav ratel. Ker vem, da mi nav možno ratel. Ker to sem jaz. Kaj če ker ta avt... Ne, ne bom tega avta ukradil, to je preč del. A ja, čak mal. Daj kle gor, tega lahko tako malo dodatno odpelem. To je kak gulfanje, pa igrajo sam kle gor. Tebe lahko direkt naravno zagonam v vodo. Sam pa stebnica gor. Priden. Stari, te tovornaki so mašine v tej igrici. Ne boljš kot kar avti. Stari. Malo ruteri. Še malo ruteranja. Spust dol. Okej, bom malo preveč dol. Super, bomo imeli pa 4 avte. A sem kje ekstra plačan, če imam 4 avte, ali bo sam nasmešek na obrazu stranki? To je važno, jaz delam za nasmeške, ne za denar. To je moja služba. Tudi v trgovini plačam z nasmeški. Ti kva imaš pa ti kle odzad? Dej zapri ta pokrov, pa nimaš 4. Dej čak, dej ta sranje, dej ven. To mi samo počasnuje. Pa zapri, hudiča. Zdaj pa lahko gremo ropat. Bote videli, na konc bom imel še 20 sekund. Ha, drevo. Pej, priden. Še, ki, avto, a ja, tle. Panika. Ne vem, kva delam, nač novega. Daj, kaj je zdaj? Ma daj, no. Ojo, če bi jaz znal voziti, pa vedel, kva delat. Na robe sem sploh zapelil. Upsi. Sej, zato imam pa ta hiter avto, klele. Ne. Ja, hiter avto, džabe meni hiter avto, če ne znam voziti. Kamen, še en kamen, avto. Dega, zagon. Knock, knock. Ko ja, pejt, hop. Aj šu, pejt, zdaj 10 sekund imam, jaz moram pobegan, sam 3 avti, dost je. Pejt, 5 sekund. Ne, 3, 2, 1, ne. Lej, tam sem z avtom bil, je bog blisno, če ne bi zafrknil, nič novega. Dobar, v tretje gre rado, to je moj moto in svetovni moto. Kaj, če si malo ulajšam vse skup? Ne vem, zakaj sem prej tuk delač nazaj vodil, čeplok sem tega vzel pa v vodo skočil. Je bilo lažje, hitrej. Dajmo bolj pametno to dejansko narest, ha? To bi lahko že prej ugotovil, da pamet zmaga. Evo ga, odlično parkiranje tam, kakor sem hotel. Joj, koliko je fajn, kaj ti je vse za stvari. Jaz bi kdaj tako v realnem življenju rad vozil, sem pa me vedno skrbi, kdo pa to plačil? A ja, jaz, ne, pa se pa to ne gremo. Ja, realno življenje je kar kruta stvar, vam rečem. Ker držte se igrc. Ok, hitri blisk, sedaj bova pa midva zmagala, razumeš? Jaz in ti, greva.
Opala, tu če malo bolj počas vozim, sam da je pravilno, kakor je bilo to. Kako je možno, se jaz vedno tako zataknem povsod, tako prav... Fake, a ne? Pejva Lambo! Pejt, pridan. Obožujem ta zvok. Ah, to pa dosaj, tako nič. Rikvrc, pejt. Jojc! Pejt! Hudičen majster, kar ni hotel. Kva ta avto ni štel? Zakva pa ta avto ni štel? A ni v vodo skočil, čak mal. Kje pa je avto? A se ti mene hecaš avto, a? Je kvana, jaz zdaj plavam vam. Lej, zdaj imam pa spet 10 sekund, kakor da nisem nič naredil, ste. Vi mene hecate. Bejš. Ej, stari, hitrej bi bilo, če bi počakal na ta vrata. Lej, to spet zadnjo sekundo, jebem ti šta helikoptera, dej mu propelerjem v nič. In v četrte gre rado, to je moj moto bil vedno. Čas je vreden zlata. Evo, zdaj te pa tako, da šmo dost placa, da bom imel jaz dost placa, da avto obrnem. Veš, kam šel kar zdaj z mojim oldtimerjem, kar raj ga vozim, kakor unga te hitrga. Lažji kontroliram, kaj se imaš bolj fajn s temi avti. Mater, klej pa tako fajn za eno poroko, a ni takola drevored, pa vse. Tan taran, da opako bomo šli. Hihihi. Ok, ti moš dobro odvozit, sam ti, dejmo. Boja, vse gre, se pa ta NASCAR avto, zdaj pa sam gasa. Tkoja hitrost naredi svoj, ne pa ritansko, ka beda. Ejmo še zeleni kroš, to bo itak letel. Oh, zdaj imam pa še 30 sekund, bom lahko kar počakal, da se mi vrat odprejo, prosim. Vrata, hvala, cenam. Hitri ubežnik, kje je helikopter? A, kje je helikopter? Ni, ne, se mi je zdel. Lej, kar če svoj avto sem zapel tudi prav. Misija 3, easy, lejte to črto, kakšna dobra linija poti. Ha, nov level, 3 spacer, kva pa jaz kle zundergač delam, aj kle kaj novega, aj bilo to že prej kle. Aj ga en paket imam v bajti, lejte, lahko kle čez pridem, trda stena. Tudi to je trda, bom šel kar čez vhod, okej, kukor je treba. Kaj pa imate za mene? Plank tool, les sem dobil, jej, ja, to je dober, les za plezat. E, tako bi lahko iz une jame pobegnul, kakor sem zanč bil zataknen. Samo mi tak igrco zapreš, pa odpreš, pa se kle le noter zbudiš, pa tako pa lahko pobegneš. Aha, veci, a kje noga? Se kle noc sem že bil, kle ne more biti nič noga. Ne grem nazaj noter, v boiler. Ja, koga, jaz rečem, ena misija ni dosta, ne, gremo še eno, za srečo. Jaz bi kakšne eksplozije dobil, ali pa kakšne bombe, až, ka gre, ka bum. A to pa že ne? A, GPS. A, Parisa Trdiman, ja, GPS naprave, točno to, kar si rekla. Ukradi GPS naprave, ki so na ladjah, okej. GPS moj srednje ime. Čak, ukradat moram tele tri stvari, ki so rumene. V teli hiški, pa jih čel nam čez, klele tega tukaj dati in posam bum bum. A? Aj, dober plan, vse ste me razumela, ne? Bum bum, gremo. Gremo kradat. O, le kak sem lepo v nobajto poseku, še kar ni nazaj zrasla. Jej, kle, kaj še, te grem po avto najprej, to je dober plan. Ej, kle, noter je nekje, gor moramo iti, a ja, še ene podatke bomo šli ukradat. Ej, kle, kaj, a sem spet falil. Tako malo je sop, jaz pa vse falim. Aha, tale računalnik moramo ukradat, okej. Pa lukno naredimo, da bomo lahko ven pršel. Zdaj nam pa nič vidu, no. Se prav, kle skočem, hople na uno ladjo in pobegnemo direkt kaj naravno. Skul, zdaj moram pa sam še kaj ladjo prepraviti. Ker je v easy plani, jej. Ropanje je mala malca. Brata, bom jaz odprl, nad skrbi. Sila vedno zmaga. A ja, čak, jaz moram zdaj... Upsi. Jaz moram zdaj kle gor pridat. A si lahko most naredim s tem tovornakom? Tovornak v vodo, rabim potko. Točem klele. A ja, to je to globoka voda, klej, sem mislil, da ni to globoka. Čak, se jaz lahko zdi to potko nekako naredim, ne? Ojoj, voda sem padel. Evo, potko imam. Kako pa ta les dela? A dam klej gor še enega, da utrdi vse skup. In zdaj, klej hodaš. In zdaj rabim še potke. Tako. Ne v vodo zdaj skočet. Še potke rabim. Tako pa še eno potke. Preveč to v vodi. Ma glupe potke. Nakladač, kje ti kle potonaš? A to kle direkt vsi potoni. U, čaka, ga lahko tuk dam, sam da...
Mal nižji. A bo. Aj dost da skočem. Dej, da sem si parkour mesto naredil. Takole, lepo greš. Hop, parkour. Ja, valda. Ha? Ste videli, kva se dobro znajdem? Kva je to ladja? Wow. Ejmo! Pa kva je ta ladja? Na gumi twist? En me vleče. Kva je to? A sem jaz na vrvu? Jaz sem zasidran še. Ja, pa se pa odsidrajmo, ne? A to lahko sem... Stupim. Užgem. Aja, valda, ko ne gre. Šibroka vedno naredi svoje. Ja, kabum, jaz rekel. Okej, cool, zdaj sem pa svoboden. No, bil kakor pes, klej, prvezen. Ladja more pluti. Wow. Aja, še več sem... Kolik je klej vrvi? Dejmo se malo pomeriti. No, vse smo varni. Kje je še vrv? Pokaži se vrv. A nisem zadel. Aha, zdaj sem pa zadel. Aj, še kaj? Jaz imam še municije, še bom streljal. Aj, to, sem lehko svoboden. A, ne drajsat. Okej. O, si lahko še tako na tla naredi meno to planko. Ni ratel. Skor. Klej gor jo hočem dat, vidiš tam gor. Ne v vodo. Klele gor mora iti planka. Deska, planka. Evo, potko imamo, superca. To ukradem. Pa je kljud spod. Računalnik je bil. Redno. Ja, moram pa kle ukradati. A ja, še te GPS moram ukradati. A lahko se to odhuka. Gde odklop to? Tako je, to sem to hotel. Čak, zdaj imam pa še avto pripravljen direkt na pobeg. Ne, moram iti sam klele levo. Zank pa naravnost, pa cank pa sem. Evo ga, dirka je pripravljena, sedaj lahko začnem ulamljati. Vsi postopki so pripravljeni. Pot je narejena, utrjena. Gorivo je v ladjah, nič ne bo šlo na robe. Sam da si pot za ven naredim, sam mal. Tako ja, odlično. Zdaj pa gremo v mojem kombi kabriolet. Pejmo s kombitom. Knock. Nekdo doma? Skor sem se not zabil. Zdaj sem se pa zataknil, hotel sem bolj tako hollywoodsko noter pridat, razbit vse, nisem mogel, ne. Še to mi ne date sreče, cool. A pol kar grem, vse sem pripravljen. A ja, čak da še shranim, tako. In zdaj laufam. Hitro. Raketa, vozi. Wow, to je pa malo hitrej, sam zagon se noter. Parkiru. Vedno parkiram prvi. Up. GPS. Parkour GPS. Še tale GPS ukrat, pa kan. Časa na pretek, lahko bi še en šah vmes igro. Okej, počas, da se nam razbal. Pa tudi, če se razbijem, tudi čas nam nač naredil. Sam neravnost. Kje je moj kombi? A, v zadje. Skor sem ga ful, skor sem šel predelač. In pogledajte to, še 12 sekund, 11 sekund pred koncem odpel. Lej, helikopter nad nami, sploh me ne opazil. Kjer je bedak od helikopterja, tam so bili, pa me niso videli. A me tudi slišali niso, akva. Novice, kar glejmo se. Živja. GPS enote ukraden. A dejansko na novicah te stvari pošile. Dej, tišina, ben ne gleda tega. A bo to delal to, kar dela ogen in se bo razširil kar tako? Da vidimo. Les gori. Enačne, to bo pa to za današnjo epizodo. Avte smo kradali, GPS-e, to je pa tudi to. Normalen dan v svetu kriminalstva. Ne oč tazga, upam, da vam bi bil video všeč. Pritisnite like, naročite se, lep dan še naprej. Se vidimo drugič. Aj, čau.